Drage gledalke in spoštovani gledalci, sen slehernega muzealca je postavljanje zbranega in urejenega gradiva na ogled v privlačnih in predvsem funkcionalnih prostorih, v katerih je mogoče zvedave obiskovalce s pripovedmi spretno voditi skozi čas, ki ga je muzealec s svojim delom zavrtel nazaj. A muzejske zbirke na Slovenskem so večji del v gradovih ali nekdanjih mestnih hišah. Prostori v takih stavbah pa pogosto niso najprimernejši za pregledne postavitve. Želje po novih in predvsem večjih razstavnih prostorih so se pred nekaj leti uresničile vsaj Slovenskemu etnografskemu muzeju. Iz stavbe, v kateri je domoval skupaj z Narodnim in prirodoslovnim muzejem, se je preselil v novo muzejsko hišo na Metelkovi ulici v Ljubljani. Sicer pa je Slovenski etnografski muzej ena naših najstarejših muzejskih ustanov. Njegovi zametki so bile namreč narodopisne zbirke Kranjskega deželnega muzeja, ustanovljenega daljnega leta 1821. V 19. stoletju so v okviru Kranjskega deželnega muzeja zbirali predmete, ki so pravzaprav z vidika zgodovine Slovenskega etnografskega muzeja pomembni, kot so na primer razni segmenti tako imenovane narodne noše, pa potem tudi gradivo, ki ga danes imenujemo nesnovna dediščina, to se pravi pravljice, razni zapisi o šegah, pa seveda zbirke zunajevropskih zbiralcev, kot so Baragova, Knobleharjeva in tako dalje. Prva prelomna, naslednja prelomna točka je bilo leto 1923, ko je bil pa še v okviru, bom rekla, hiše Narodnega muzeja ustanovljen Kraljevi etnografski muzej, ki je pravzaprav zbiral vse do vojne, pa še po vojni zlasti pač predmete slovenske kmečke kulture. Medtem, ko je v 60-ih letih pa se že začelo zbirati tudi predmete o sodobnem življenju in o tem so govorile tudi razstave. Pa se potem pravzaprav zelo intenzivno z razstavno problematiko, z zbiranjem ukvarjal vse do leta 1995, ko se nam je ponudila enkratna priložnost selitve v nove muzejske prostore na Metelkovo in tukaj je pravzaprav tudi na ogled že naša prva nova stalna razstava Med naravo in kulturo. Rdeča nit razstave je pripoved o tem, da človeka kot del narave in kot kulturno bitje na poseben način označujejo tudi predmeti, ki jih je izdeloval in uporabljal, da bi se lažje prebil skozi življenje ali bolje živel. Naše življenje je torej, če hočemo ali ne, odvisno od predmetov. Potrebujemo jih doma, pri delu, v prostem času. Pomagajo nam preživeti in uživati, hkrati pa so tudi neusahljivi vir materialnega, družbenega in duhovnega poželenja. Sprehodimo se torej med razstavljenimi predmeti in si oglejmo paleto namenov, za katere so jih naši predniki izdelovali, pa tudi načine, kako so jih uporabljali in kako so se na različnih območjih in v časovnih obdobjih razlikovale in spreminjale njihove oblike. Vse to je narekovala univerzalna težnja po preživetju v naravnem okolju. Uvodni del razstave z naslovom Predmeti življenja, predmeti poželenja ponuja obiskovalcem zgodovinski vpogled v razmerja in odnose med človekom in predmeti. Pripoveduje o slovenski predmetni dediščini, hkrati pa tudi o zgodovini zbiranja v Slovenskem etnografskem muzeju, o njegovih zbiralcih in zbirkah.
Zdaj hrani muzej največja zakladnica etnološke dediščine na Slovenskem, okoli 30 tisoč predmetov v domačih in okoli 10 tisoč v neevropskih zbirkah. V uvodnem delu so predstavljeni še slovenska etnološka območja s svojimi značilnostmi v stavbarstvu, noši, plesih in govoru ter predmeti, ki veljajo za tipično slovenske. Med njimi je tudi avba, ki je postala stereotip slovenskosti. To nekdanje pražnje pokrivalo premožnejših kmetic iz alpskega dela Slovenije je danes nepogrešljivo v folklorni rabi tako imenovane slovenske narodne noše. Hkrati pa je tudi predmet, ki številnim tujcem simbolizira Slovenijo. Poglejmo le dva primera. Na sliki Spomin na Slovenijo indonezijskega slikarja Priona Maruta so upodobljeni Slovenka v narodni noši in še nekaj simbolnih likov, na primer ljubljanski zmaj in kozolec. Atletinja z Jamajke Marlene Oti pa se je ob prijemu slovenskega državljanstva fotografirala v naši noši in tako pokazala, da je Slovenka. Časovni trak muzejske pripovedi se pne od najstarejšega datiranega predmeta v zbirki, tako imenovanega oljnega kamna, kamnite posode za shranjevanje olja z letnico 1535 do mobilnega telefona, dan danes predmeta, ki ga uporablja skoraj da sleherni Slovenec. Socialni trak ob njem pa za isto obdobje, torej od 16. do 21. stoletja, grafično prikazuje sestavo prebivalstva na slovenskem ozemlju. Vse do 50. let 19. stoletja je bil v večini kmečki sloj, od kajžarjev do bogatih posestnikov, zato pretežni del razstavljenih predmetov izhaja iz tega, takrat večinskega dela prebivalstva. Prvi razstavni sklop, ki so ga poimenovali Voda in zemlja, pripoveduje o virih in načinih preživljanja, značilnih za prejšnja stoletja. Svojo favno in floro sta bili brez dvoma osnovna vira hrane voda in zemlja. Številne dobrine, ki ste jih ponujali, je človek izkoriščal brez izboljševanja kakovosti ali rodovitnosti, torej brez uporabe gnojil, okopavanja, zalivanja ali obrezovanja. Že od nekdaj pa je bilo ob lovu in ribolovu poglavitni vir hrane tudi nabiralništvo, vezano predvsem na gozdove. Ljudje so nabirali jagode, gobe, kostanj, lešnike, pa zdravilne rastline in polže, med divjih čebel in še kaj. Med razstavljenimi pripomočki so tudi različne vrste posebnih grablic za nabiranje borovnic, košara za nabiranje in sušenje lešnikov ali orehov ter preprosta košarica iz lubja. Nabiranje naravnih dobrin za prehrano ali prodajo je bilo pomembno predvsem za podeželsko prebivalstvo. Prav tako kot lov, toda za to dejavnost se je bilo treba že v 11. stoletju pridobiti posebno pravico. Ker pa so bile te pravice predrage, se je med kmeti začel širiti divji lov. Razstavljenih je nekaj primerkov hladnega lovskega orožja. Pasti za medvede in lisice, za dihurje in tudi za hišne škodljivce. Sicer pa je bil najznačilnejši kmečki lov na Slovenskem lov na polhe. Najstarejši vir o polharjenju sega v čase okoli leta 1240. V 17. stoletju pa je o njem obširno pisal Janez Vajkard Valvazor. Polhe so lovili tako, da so s palicami ali s kadečimi se gobami bezali v njihove luknje ali pa pred luknje nastavljali različne vabe, preproste lesene pasti ali pasti na vzmet. Te so pogosto zaznamovali z različnimi znaki ali inicialkami, da ob pobiranju med polharji ni bilo prepirov. Nasoljeno in v sočke spravljeno polšje meso je bilo za kmete pomembna hrana za zimske dni. Kožuščki in zdravilna polšja mast pa donosno prodajno blago. Po drugi svetovni vojni je lov na polhe začel izumirati in v zadnjih desetletjih ga obujajo le še na željo radovednih turistov.
Zamrl je tudi lov na vodne in kopenske ptice. Vodne so lovili za hrano, na Cerkniškem jezeru na primer divje race, kopenske pa za zabavo in prodajo. Predvsem ptice pevke so lovili v zanke iz spletene konjske žime. Vaba je bil koruzni storž. Šoje in žolne pa v koničasto oblikovane pasti. Najbolj razširjene priprave za lov na ptice so bile limanice. Brestove, brezove ali vrbove palice so namazali z limom skuhanim iz jagod hrastove omele in jih nastavljali na drevje in grmičevje. Tudi vodne živali so bile pomemben del prehrane. Sladkovodni ribolov je bil razvit ob vseh večjih jezerih, rekah in ribnikih. Teh je bilo v srednjem veku kar precej tudi ob samostanih. Ribe so bile pač postna hrana. Najstarejša oblika ribolova je bil ribolov z rokami. Pozneje pa so se razvili lov s koši spletenimi iz smrečja, lov z vršami iz vrbovih vej, lov z ostmi in nazadnje lov s trnki. Eden večjih razstavljenih sakov je bil značilen ribolovni pripomoček na Cerkniškem jezeru. Morski ribolov se je na avtohtonem slovenskem etničnem ozemlju razvil v obalnem pasu Tržaškega zaliva od Mil do reke Timave in ob zahodni istrski obali. Lovili so s trnki, z vrvicami, z več trnki ali parangali, košarastimi kletkami, vršami, harpunami in ostmi. Najstarejši ribolovni pripomočki pa so bile mreže. Te so bile sprva spletene iz lanenih vlaken ter opremljene s plovkami iz kosov lahkega lesa ali suhega lubja in z utežmi iz majhnih kamnov ali žgane gline. Krpali so jih z iglami iz drenovega lesa. V 20. stoletju so začeli ribariti z najlonskimi in drugimi sintetičnimi mrežami, ki niso gnile. Poleg tega so bile v morju nevidne, pa še sušiti jih ni bilo treba. Značilna ribiška plovila, ki so jih ob obali med Trstom in Devinom, ta je bila zaradi naravnih danosti za druga plovila manj ugodna, uporabljali skoraj tisočletje, so bile tako imenovane čupe. Čupa Marija, razstavljena v muzeju, je edini popolnoma ohranjeni primerek takšnega plovila iz naše obale in eden najdragocenejših predmetov na razstavi. Dolg in ozek čoln so iztesali iz enega kosa lesa, iz debla hoje ali primorskega bora. Poganjali so ga z dvema vesloma, zataknjenima na lesen lok, krmarili pa s tretjim. Najdlje, vse do začetka druge svetovne vojne, so se čupe ohranile v nabrežini. S posnetki vožnje tega nekdaj značilnega plovila slovenskih ribičev, sicer verne kopije razstavljene čupe Marije, se muzejska zgodba o pridobivanju hrane iz naravnega ekosistema konča in začne se pripoved o pridobivanju hrane iz gojenih ekosistemov. V tej ima osrednjo vlogo zemlja, saj je bilo poljedelstvo že ob naselitvi Slovanov na našem ozemlju v zgodnjem srednjem veku, ob živinoreji, najpomembnejši način pridobivanja hrane. Takrat je prevladovalo kopaštvo. Ponekod v odročnejših krajih in na obdelovalno zahtevnejših ribovskih površinah so na tak način pripravljali zemljo za setev in saditev še v 18. stoletju. Nekatere sklope razstavljenih predmetov spremljajo na ekranih tudi nekaj minutni kolaži, ki prikazujejo njihovo uporabo v naravi. Najznačilnejše kopaško orodje so motike. Na Slovenskem se je razvilo okoli 300 vrst motik najrazličnejših oblik, velikosti in teže, prilagojenih namenu uporabe, kakovosti zemlje in oblikovanosti zemljišča. Poleg motik sodijo k kopaškemu orodju še rovnice, orodje za pletev ter lopate in vile za prekopavanje zemlje. Pravo poljedelsko gospodarstvo, povezano z vzrejo vlečne živine, se je začelo s sodobnejšim ornim obdelovanjem plodne zemlje.
Prva orna orodja so bila rala. Te naprave iz trdega lesa, ki so jih vlekli voli, so simetrično zašiljeno konico, lemežem, zemljo razrivale, drobile in rahljale, ne pa tudi spodrezovale in obračale. Čeprav je ralo okoli 10. stoletja začel spodrivati pluk, se je to orodje v hribovitem svetu ohranilo do 19. stoletja. Popolnejše orno orodje, pluk z lemežem in črtalom, zemljo reže in jo z desko ali dvema tudi obrača. Pluge iz bukovine so izdelovali kmetje sami, pozneje pa kolari in železne dele kovači. Vlekli so jih voli ali konji. Sredi 19. stoletja se je začel uveljavljati industrijski železni plug, ki je za vleko potreboval manj živine kot leseni. 100 let pozneje pa so predvsem na ravninskih poljih začeli orati s traktorskimi plugi. Težko pričakovan, a hkrati najbolj vesel del poljskih opravil je gotovo pobiranje pridelkov, pa naj bo to žetev, trganje grozdja, spravilo oljk, obiranje sadja in hmelja ali pobiranje okopavin. Do sredine prejšnjega stoletja so želi srpi in žetvenimi kosami. Repo, peso in korenje so pulili ali ruvali, krompir izkopavali z motikami ali izorali s plugom. Sadje pa so obirali ročno ali s posebnimi obiralniki. Danes večino teh del opravijo s sodobnejšimi pripomočki ali stroji. Pobrane pridelke so očistili, potem pa predelali. V vitrinah je razstavljenih nekaj pripomočkov za ta opravila. Ročni mlin za grozdje in mrždec, nekakšen ki za tlačenje grozdja iz leta 1889. Žrmlje, manjši ročni mlin na stojalu z dvema kamnoma, med katerima se je mlelo žito, pa cepci za mlače žitnih snopov, na primer. Tu so tudi trlice. Kako so jih uporabljali, pa si lahko obiskovalci ogledajo na malem zaslonu ob vitrini. Trlice so lesene, velikim škarjam podobne priprave za teritev lanu in konoplje. Tudi živinoreja je bila sprva le pomemben vir živil, a širjenjem poljedelstva so živali začeli uporabljati še za vleko, z rastjo trgovine pa se je pojavilo tudi kupčevanje z živino. Prvotni obliki prehranjevanja živine sta bili gmajnska paša v bližini naseli. Živino so vsak večer odgnali v hleve in poletna planinska paša. Živina se je pasla sama ali pod nadzorom pastirjev in psov, na planinah pa se je razvilo tudi planšarstvo. Da se živina ne bi porazgubila, so kravam, vodnicam in drobnici okoli vratu obešali ukrivljene palice ali usnjene pasove zvonci, nemirnim živalim pa natikali na noge različne priprave in jim tako otežili gibanje. Psi, ki so pastirjem pomagali čuvati živino, so ponekod nosili na zunani strani bodičasto kovinsko ovratnico, ki naj bi jih varovala pred volkovi. V intenzivnejši živinoreji, ko je živina pretežno v hlevih in se le redko pase, ji morajo krmo pripravljati rejci. Nekdaj so jo kosili ročno. Poleg kos je razstavljenih še nekaj pripomočkov za to opravilo. Kosci so si za pas pripeli oselnik, izdelan iz volovskega roga ali lesa. Dvonogi oselniki oziroma oselniki z dvema rogljema na spodnji strani so slovenska značilnost. Okraševanje in opremljanje z monogrami pa kaže, da so bili to izrazito osebni predmeti. Voselnik, napolnjen z vodo, sodi osla, kamen za brušenje kose. S priročnim železnim nakovalcem, ognilom, so rezilo kose lahko poravnali kar na travniku, če so med delom zadeli kamen ali korenino. Pred košnjo pa so koso s posebnim kladivom sklepali na klepalniku. Živali so že odnegdaj uporabljali tudi kot uprežno, jezno ali tovorno silo v kmetijstvu in prometu. Živino so vpregali v različno oblikovane jarme in komate. V lesene enojne ali dvojne čelne ali vratne jarme, včasih okrašene z vrezanimi ornamenti, so vpregali govejo živino.
komati pa so bili namenjeni predvsem za vprego konj. Živali pa niso gojili le za pomoč pri fizičnih delih na polju, temveč tudi za hrano. Dajale pa so še surovine za obutev in obleko, na primer usnje in volno. Vsakdanje živilo, mleko, molzli so ga v leseno ali kovinsko posodo, golido, so pogosto predelovali. Smetano iz svežega ali prekuhanega mleka so z različno oblikovanimi pinjami ali skuhavnicami medli v maslo in ga z modeli ali kar z rokami oblikovali v manjše štruce. Sir so pridobivali segrevanjem sladkega ali posnetega kislega mleka, skuto pa so pripravljali sirilom. V vitrinah so razstavljeni predmeti, ki so jih na kmetijah ali planšarijah uporabljali pri tem delu. Slovenci smo narod čebelarjev, pravijo, saj o čebelarjenju poročajo že orbari iz 13. stoletja. 5 stoletij pozneje pa je bilo že močno razvito, saj je bil med takrat edino sladilo. Med izdelovalci čebeljih domovanj, panjev, je v začetku 20. stoletja največ priznan dosegel Anton Žnidaršič. Njegov A.Ž. imenovani pan je še danes razširjen po vsej Sloveniji, pa tudi zunaj naših meja. Sprva so čebelarji gojili čebele v odžaganih, naravno izvotljenih kosih debel, nato pa v umetno izdolbenih, podobnih koritom, ki so jih odpirali zgorej. Na prostem stoječe panje v obliki košev so ponekod zaščitili slamnatimi plašči, opasanimi z vitrami ali železnimi obroči. Najbolj znani slovenski panji pa so gotovo kraniči s poslikanimi prednjimi deščicami, panskimi končnicami. In pri teh marljivih živalcah, čebelah, se sklop razstave med naravo in kulturo, ki prikazuje kmetijsko proizvodnjo kot eno temeljnih gospodarskih dejavnosti do konca 19. stoletja na Slovenskem, prevesi v prikaz razvoja neagrarnih, predvsem obrtnih dejavnosti. Ena najstarejših obrti na Slovenskem, prvi zapisi o njej izvirajo iz 14. stoletja, je lončarstvo. Na podeželju se je kot domača obrt razvilo predvsem tam, kjer se prebivalstvo ni moglo preživljati le z obdelovanjem zemlje, pa tudi surovina za obdelavo primerna glina je morala biti blizu. V muzeju je prikazana preprosta lončarska delavnica. Lonce, sklede in vrče so lončarji oblikovali ročno. Lončarsko vreteno ali kolovrat pa so poganjali oziroma vrteli z nogami. V rabi pa so bila tudi manjša vretena, ki so jih sukali z roko. Posušene surove izdelke so nato še približno 12 ur žgali v posebnih lončarskih pečeh. Poleg klasičnega posodja za hrano in pijačo ter za olje in žito, so izdelovali še druge uporabne in okrasne predmete. Naprimer napajalnike za piščance, ploščate posode za vročo vodo, s katerimi so si ljudje pred spanjem greli postelje, nočne posode, cvetlične lončke in podobne koristne predmete. Oblikovali so še igrače in spominke ter pečnice. Prodajali pa so na sejmih v bližnji in daljni okolici. Tovorili in vozili so jih celo do Trsta, na Hrvaško in v Istro. Stara obrt je tudi kovaštvo. Na podeželju se je pojavilo že pred 11. stoletjem. Dobrih 100 let pozneje pa je postalo ena pomembnejših obrti v mestnih naselbinah na Slovenskem. Razvito je bilo ob potokih in rekah, saj so kovači za pogon velikih kladiv in mehov za ognišča potrebovali vodo. V kovaški delavnici je bilo najmanj dvoje nakoval, različna udarna in oblikovalna kladiva, primež, klešče, pile, prebijače, šestila, naprave za openjanje koles z železnimi platišči in še vrsta drugih orodij in pripomočkov. Orodni kovači so izdelovali predvsem različna orodja, nekatera v celoti, nekatera kot pol izdelke. Pa še motike, lopate, rovnice, sekire, brane, pluge, ključavnice in železne vezi za stavbarstvo.
Temeljna dejavnost podkovnih kovačev sta bila izdelava podkev za konje in govejo živino ter seveda podkovanje. Takšne kovačnice so bile predvsem na podeželju, pogosto pa tudi ob prometnejših cestah in furmanskih poteh. Ob podkovnem orodju so bile v kovačnicah še posebne priprave, ki so jih kovači potrebovali za manjše veterinarske posege pri živini. Naprimer, priprava za odpiranje gobca, če so pregledovali zobovje, ali rašplja za brušenje zob, klešče za odkrivanje bolečih delov na kopitih in sekalo za žimo oziroma nož za krajšanje repa. Še ena od domačih obrti z večstoletno tradicijo, ki so v preteklosti omogočale preživetje predvsem malim kmetom in gostačem, je predstavljena v zbirki. To je suhorobarstvo, izdelovanje predmetov in orodij iz lesa. Najstarejša veja te obrti je orodjarstvo. Kosišča, toporišča, metle, lopari za kruh, senene vile in grablje so le nekateri njegovi značilni izdelki. Za najmlajšo vejo suhorobarstva, strugarstvo, ko mojstrom pri delu pomagajo stroji, pa so značilni leseni krožniki, kuhinski valjarji, tokači za meso in ročaji za različna orodja. Vmes je še pisana paleta praktičnih izdelkov. Žlice in kuhavnice vseh vrst, vilice, nečke, vevnice za žito in še marsikaj podobnega je prihajalo izpod rok žličarjev. Ročni mizari so bili mojstri v oblikovanju kuhinskih desk za testo, meso in čebulo, lesenih modelov za maslo, solnic, igrač, obešalnikov, jarmov, pa tudi pasti za manjše škodljivce. Najpogostejši izdelki posodarjev pa so bili škafi, čebri, golide, brente in pinje. Za to obrt so značilna tudi rešeta ali reta. Ogrodja zanje so iz jelovega ali smrekovega lesa izdelovali obodari, dna iz tankih pramenov razcepljenega elastičnega lesa, viter pa podnarji. Krošnjarji so rešeta ponavadi sestavili kar pri kupcih. Da bi spravili v krošnjo čim več obodov, so jih zlagali v tako imenovane kolače. Pomembna veja suhorobarstva je tudi pletarstvo. Izdelovanje košar, cekarjev, peharjev, košev, sejavnic in podobnega iz ličja, srobota ali šibja. Zahtevnejše predmete so pletli s pomočjo modelov, pogosto pa so tudi improvizirali, kot na primer pri tem nagobčniku za živino. Majhni, a daleč na okoli znani izdelki so bili zobotrebci. Razstavljeni so pripomočki za njihovo izdelovanje. Najprej so zrezali palice na količke, jih nato razcepili na tanke letvice, ostrili letvice po obeh koncih z nožem in nato zobotrebce povezali v butarice. Raznovrstne, predvsem manjše suhorobarske izdelke so zložili v krošnje ali kanone in se peš ali z vozovi odpravili prodajat, krošnjarit po domačih krajih in po dobršnem delu preostale Evrope. Takšno potujoče trgovanje je Ribenčanom Urbanom s posebnim patentom že konec 15. stoletja dovolil avstrijski cesar Friderik III. Precej proizvodnih obrtnih dejavnosti je hkrati ponujalo tudi druge storitve, tako kot čevljar v rekonstruirani muzejski delavnici, skorajda obvezno kletko s ptiči, ki so mu žvrgolenjem krajšali čas. Mojster je čevlje ne le izdeloval, temveč tudi popravljal. Čevljarstvo sodi med starejše mestne obrti. Ob krojačih so bili najbolj razširjena skupina obrtnikov. Veliko pa jih je bilo tudi na podeželju. Prva omemba ljubljanskega čevljarja izvira iz leta 1306. Med osnovno opremo delavnice so sodili trinožni stolček, nizka mizica za orodje, lesena kopita in kroji, različni noži, čevljarska dreta, žeblički, zakovice in sekanci. Čevlje so popravljali tudi po domovih in mimogrede še kaj prodali, sicer pa so svoje izdelke ponujali na sejmih. Še eno manjšo rekonstruirano obrtno delavnico lahko vidimo v muzeju, urarsko.
Prve omembe urarjev na Slovenskem, v Mariboru, so iz leta 1492. Tako kot v tujini, so se pozneje urari tudi pri nas delili na izdelovalce velikih in malih urnih mehanizmov, to je na izdelovalce javnih in hišnih ur na pogon z utežmi in na tiste, ki so izdelovali manjše ure na pogon z vzmetmi. Ko so v drugi polovici 19. stoletja začeli iz Švice uvažati žepne z Dunaja pa stenske ure, domači obrtni mojstri niso mogli več tekmovati z industrijsko proizvodnjo. Posvetiti so se morali predvsem prodajanju ter popravljanju in čiščenju uvoženih ur in tako postali storitvena dejavnost. Še vrsta drugih obrtnih dejavnosti, proizvodnih ali storitvenih, domačih ali poklicnih, je dajala kruh prebivalcem na Slovenskem. A žal ne vsem. V drugi polovici 19. stoletja sta namreč slabo razvito kmetijstvo in šibka industrija mnoge prisilila, da so vzeli pot pod noge in odšli s trebuhom za kruhom. Obljubljena dežela je bila predvsem Amerika. 80-leti stari posnetki so iz ameriške tovarne slamnikov. V manjši meri Brazilija, ki je po odpravi suženstva potrebovala drvarje in delavce za obdelovanje plantaž kave in sladkornega trsa. Ženske so odhajale v Egipt in se tam zaposlovale kot služkinje. Marsikdo pa si je našel delo tudi v evropskih deželah. V prvem obdobju množičnega izsiljevanja pred Prvo svetovno vojno je odšlo na tuje okoli 300 tisoč Slovencev. Pozneje pa so poleg ekonomskih vplivali na izseljevanje tudi politični razlogi. Po obsegu izseljevanja sodi slovensko ozemlje med najizrazitejša tovrstna področja v Evropi. Zunaj naših etničnih meja živi zdaj okoli 500 000 izseljencev oziroma njihovih potomcev, ki se še zavedajo slovenskih korenin. V Slovenskem etnografskem muzeju smo se tokrat, drage gledalke in spoštovani gledalci, sprehodili le po dveh sklopih obsežne stalne razstave med naravo in kulturo. Ogledali smo si uvodni del ter pripoved o vodi in zemlji, torej o temeljnih virih in načinih preživljanja. Prihodnič bomo spoznali, kako so se na Slovenskem nekdaj oblačili, kje in kako so bivali, ter spregovorili o praznovanjih, o ljudski glasbi in umetnosti, o letnih šegah in šegah življenjskega kroga, o vražah in religioznosti. A to še ne bo vse. Lepo pozdravljeni.